Živi naj si narodi, ki hrepni dočakat dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo, ne vrak le sosed bo mejak. Letos je vse drugače. Drugačen čas, drugačne poti, drugačno razmišljanje, a isto veselje, isti ponos, ista vizija. Letošnjo drugačno prireditev ob prazniku občine Ivančna Gorica smo začeli enako kot vsa leta poprej, slovensko himno. Letos do ni še posebej hvaležno, saj je za nami 25 let zgodbe o uspehu. A zadonela je nekako drugače, skrivnostno, kot simbol, da ne obstaja karantena, ki bi nam prepovedovala slovensko pesem, slovenski ponos in zvestobo domačim krajem. Himno v Krški jami je zapel Žiga Štrus. Dvajsetega maja leta 1871 je urednik časnika Slovenski narod postal naš rojak Josip Jurčič. Človek odločnih dejanj in preroških besed, ki z značajem večne modrosti odzvanjajo še danes. Občina Ivančna Gorica je prepletena z nevidnimi nitkami njegovih misli, naukov in zgodb. Zato ni slučaj, da smo leta 1995 ob nastanku samostojne občine za svoj občinski praznik izbrali ravno 29. maj. S tem smo našemu rojaku, velikanu slovenskega pripovedništva, pripeli še njegovo veličino družbeno odgovornega dela in narodnega buditeljstva. Letos torej praznujemo tukaj na Jurčičevi muljavi, pri pisatelju doma. Dobrodošli, drage gledalke in gledalci. Trenutne razmere in ukrepi, ki še vedno veljajo, so nam preprečili, da bi se srečali in poveselili na običajen način. Nam pa je to praznovanje nadaljavo ponudilo drugo priložnost. Priložnost, da s pomočjo moderne tehnologije spoznamo, kako živimo Jurčičevi rojaki danes. In da povemo, da je pri nas življenje takšno, kot veleva občinski slogan. Prijetno in domače. Ob prazniku in 25-letnici občine Ivančna Gorica nas bo nagovoril župan občine Ivančna Gorica Dušan Strnad. Dobar večer vsem, ki pred televizijskimi, računalniškimi in drugimi ekrani spremljate slavnostno prireditev ob 25-letnici ustanovitve občine Ivančna Gorica. V začetku letošnjega leta nas je doletelo nekaj, kar smo doslej lahko videli samo v najbolj črnogledih znanstveno-fantastičnih filmih. Niti približno pa si nihče od nas ni mislil, da to lahko postane tudi del našega vsakdanjega življenja. In vendar se je zgodilo. Koronavirusna epidemija je udarila praktično po vsem svetu.
Zastalo je javno življenje, zaprle so se šole in vrtci, skoraj ustavilo se je gospodarstvo. Učinkovitega zdravila ali cepiva zaenkrat znanstveniki še niso odkrili. Očitno se bomo morali sprijazniti, da bo virus še nekaj časa ostal del našega vsakdana, z vsemi posledicami in ukrepi, ki sodijo poleg. V Sloveniji smo imeli to srečo, da sta še pravi čas politika in stroka sprejeli prave preventivne ukrepe in s tem obvarovali veliko število ljudi pred obolelostjo ali izgubo življenja. Kljub razglasitvi konca epidemije, strogi preventivni ukrepi ostajajo in se jih bo potrebno držati, če nočemo drugega vala in ponovitve scenarija minulih dveh mesecev. Ukrepi za obvladovanje epidemije seveda vplivajo tudi na javne prireditve, med katere sodi tudi prireditev ob občinskem prazniku. Skupaj s sodelavci smo ocenili, da si leta kljub vsemu zasluži primerno slavnost, saj gre ne nazadnje za pomemben jubilej občine in prireditev preselili na televizijo in svetovni splet, kamor se je zadnje čase preselilo večino družabnega in tudi poslovnega življenja. Razlogov za praznovanje in ponos imamo tudi letos dovolj. Prvi razlog je gotovo 25-letnica samostojne občine Ivančna Gorica. Tisti, ki smo zraven, vsa ta leta ugotavljamo, da so ta leta sicer hitro minila, da pa je bil storjen viden napredek v življenju in delu in da se je ustanovitev nove občine krepko obrestovala. Skoraj nemogoče je minulih 25 let strniti v en sam nagovor. Pa vendar, mnogo dni in ur v teh 25 letih smo številni preživeli o prizadevanjih za boljši jutri v občini Ivančna Gorica. Več kot 200 sej občinskega sveta, nešteto sestankov delovnih teles in sej svetov krajevnih skupnosti, drugih sestankov, akcij, ukrepov, projektov, odlokov, predpisov, pogovorov in obiskov in danes smo lahko upravičeno ponosni na to, kar smo dosegli. Smo ena izmed redkih slovenskih občin z izrazitim trendom rasti prebivalstva. Za začetnih 11 smo presegli številko 17 tisoč prebivalcev. Imamo stabilno gospodarstvo in nizko stopnjo nezaposlenosti. Vseh 12 krajevnih skupnosti in 137 naselij pa je vitalnih. Vsi deli občine se enakomerno razvijajo. Blizu polovice naših občank in občanov je vključenih v številna prostovoljna društva, s pomočjo katerih je družabno življenje bogato in ponuja številne priložnosti za preživljanje prostega časa, medsebojne pomoči in solidarnosti. Kljub dejstvu, da je bilo na mnogih področjih potrebno začeti praktično iz nič, in da je bilo skoraj vse potrebno na novo zgraditi ali pa vsaj temeljito obnoviti, se danes občino vršča med najbolj razvite slovenske občine z velikimi razvojnimi možnostmi tudi za prihodnost. Zavedamo se, da vsega še nismo postorili in da nas recimo na področju predšolske vzgoje in osnovnošolskega izobraževanja v bližnji prihodnosti čakajo še nekateri projekti. Pa tudi v izgradnjo druge infrastrukture bo treba vložiti še kar nekaj dela in sredstev. Kljub temu pa veliko priložnost vidimo, kljub trenutni krizi, v razvoju turizma in delovnih mestih, ki jih ta panoga lahko ponudi tudi v naši občini. Hiša Kranjske čebele bo v Višnji Gori, poleg že uveljavljenih destinacij, kot so Samostan, Stična, Krška jama in reka Krka, Jurčičeva domačija in tradicionalnih priritev, kot so tabor pevskih zborov, Stična mladih, Anin sejem,
motokros tekmovanja. Pohod prijetno domače in Juršičev pohod. Gotovo tisti magnet, ki bo privabil v naše kraje ljudi od blizu in daleč, ter odprl meje občine tudi za goste iz tujine. Odločitev glede samostojne občine, ki je bila pred 25 leti postavljena pred občanke in občane, gotovo ni bila lahka. Danes pa lahko mirno zatrdimo, da je bila takrat sprejeta pravilna odločitev in da je samostojna občina Ivančna Gorica povsem upravičila pričakovanja. Morda jih je celo presegla. Vse naše spoštovanje in priznanje si zato zaslužijo tisti, ki so sodelovali pri odločitvah, ki so privedle do nove občine in tudi vsi tisti, ki so se v minulih 25 letih aktivno vključevali v prizadevanja, da občina Ivančna Gorica uspe na samostojni poti. Mnogi od njih so danes žal že pokojni. Njihovo delo pa gotovo ne bo in ne more biti pozabljeno. Med njimi bi rad izpostavil našega častnega občana Lojzeta Ljubiča, ki se je na vrhuncu epidemije tiho poslovil od nas. Pokopan je bil na Stiškem pokopališču v ožjem družinskem krogu, primerno spominsko slovesnost pa bomo skupaj z gasilsko zvezo pripravili takoj, ko bodo za to obstajali primerni pogoji. Hvala njemu in vsem drugim pokojnikom za trud, ki so ga vložili v naše skupno dobro. Kmalu po ustanovitvi občine Ivančna Gorica je občinski svet določil 29. maj. To je dan, ko je Josip Jurčič postal urednik časopisa Slovenski narod za občinski praznik. S tem je izkazal pozornost do našega rojaka, velikega Slovenca, književnika, urednika in novinarja, ki je gotovo obilo pripomogel, da imamo danes Slovenci svoj jezik, kulturo in državo. Zato z velikim veseljem sporočam, da smo pred nedavnim vložili pobudo na vlado Republike Slovenije in na Ministrstvo za kulturo, da leto 2021, torej naslednje leto, postane vseslovensko Juršičevo leto. Naslednje leto bo namreč minilo 150 let od imenovanja Juršiča za urednika slovenskega naroda, 140 let od njegove smrti in 160 let od prve njegove objave pripovedke o beli kači. Močno upam, da bomo s pobudo uspešni in da bo današnja generacija imela priložnost ponovno spoznati Juršiča kot literata in urednika. Oboje je še kako aktualno v današnjem razgretem času, ko se v naše življenje na različne načine čedalje bolj vsiljujejo tuji jeziki in ko je pravzaprav vsak izmed nas tudi urednik. Čeprav morda samo svojega družabnega profila na spletu. Vrhunec vsakoletnih prireditev ob občinskem prazniku je podelitev občinskih nagrad in priznanj za tiste organizacije in posameznike, ki so v skupno dobro prispevali več, kot se od njih lahko normalno pričakuje. Komisija za volitve, imenovanje in priznanje je tokrat zaradi znanih razlogov prejela nekaj manj predlogov kot sicer. Članom občinskega sveta pa se je zdelo prav, da se letos še posebej zahvalimo tistim, ki so se izjemno izkazali pri obvladovanju epidemije. To so člani razširjenega štaba civilne zaščite in kolektiv zdravstvenega doma Ivančna Gorica. Praktično v trenutku so odreagirali na situacijo, ki je doslej niso niti poznali, niti pričakovali. Zanjo niso imeli pripravljenih niti načrtov, niti ukrepov.
pa vendar so se z izredno požrtvovalnostjo, izkušnjami in strokovnim znanjem uspeli pravočasno organizirati in sprejeti ustrezne ukrepe, s katerimi so učinkovito zajezili širjenje epidemije na našem področju in ustrezno poskrbeli za vse tiste, ki so potrebovali pomoč. Ne upam si niti predstavljati, kaj bi se lahko zgodilo, če v naši sredi ne bi imeli tako srčnih in pripadnih ljudi. Združenje šoferjev in avtomehanikov je v naši sredi prisotno že 60 let. Praktično nemogoče si je predstavljati življenje v občini brez skoraj vsakodnevne skrbi članov združenja za našo prometno varnost. Marsikateri projekt ali preventivna akcija v občini je bila uspešno izvedena tudi zaradi vrhunske strokovne podpore članov združenja. Vesel in počaščen sem, da lahko sodelujem s tako srčnimi ljudmi. Ker jih imamo ob sebi, lahko z optimizmom gledamo v prihodnje, precej negotove čase. Vsi občani pa se bomo morali potruditi in prispevati svoj delež, da se bo življenje vrnilo in vsaj za silo ostalo tudi v prvotnih tirnicah. Verjamem, da nam bo to skupaj uspelo. Na tem mestu se želim zahvaliti tudi vsem vam, drage občanke in občani, ki ste v minulih mesecih na kakršen koli način prispevali in pomagali, da je življenje v korona času v naši občini teklo dokaj mirno. Hvala vsem, ki ste z razumevanjem sprejeli ukrepe in ste jih tudi upoštevali. Hvala vsem, ki ste na različne načine poskrbeli, da je v kriznem obdobju zavel duh pozitive, medsebojne pomoči in povezovanja. Oklenimo se medsebojne povezanosti in sloge tudi v obdobju, ki je pred nami. Za konec pa se zahvaljujem vsem nastopajočim za izjemne kulturne vložke na tej prireditvi, sodelavcem iz občinske uprave in zavoda Prijetno domače pa za idejo in tehnično izvedbo prireditve za željo, da bi naslednje leto praznovali na običajen način v eni izmed naših 12 čudovitih krajevnih skupnosti. Čestitam ob občinskem prazniku in želim, da bi ostali zdravi. Pisatelj Jurčič je še vedno na vdih. Zaradi bogatih misli, zaradi zvestobe domačim vrednotam in krajem. Navdih v sporočilu, ki presega čas in je vedno aktualno. Enega izmed takšnih navdihov je v Jurčičevi modrosti našla tudi ambasadorka občine Ivančna Gorica, Dragica Šteh. Prisluhnimo ji. Čeprav te več ni, še vedno si blizu. V tvojih besedah so prave smeri. Večne resnice, drobne modrosti in zgodbe domačih dolenskih vasi. Čeprav te več ni, veš, življenje je isto, le včasih bi radi vse naenkrat. Ne znamo tako, kot si pisal v povestih, iskati in najti skriti zaklad. Če bi se vrnil, bi te bolelo, ker smo poceni prodali naš raj. Kot 10. brata od hiše pognali stare vrednote, ponos in značaj. A veš, Josip, na tvoji ljubi muljavi, pa v spoštljivem spominu utripa srce. Čeprav te več ni, je nekaj ostalo. Tu si doma, kjer smo dobri ljudje. Vrhunec vsakoletnega praznovanja praznika občine Ivančna Gorica
je slovesna podelitev priznanj in nagrad. Tudi letos bo tako. Kljub razmeram, katerih danes praznujemo, ne manjka razlogov, da se zahvalimo posameznikom in organizacijam, ki pomembno prispevajo k razvoju in ugledu občine Ivančna Gorica. Ravno nasprotno, prav v takšnih razmerah, kot je letošnja epidemija koronavirusa, se pokaže, v kakšni skupnosti živimo, kaj nam ta skupnost daje in kaj lahko mi kot posamezniki storimo za skupno dobro. Priznanja in nagrade bodo podelili župan občine Ivančna Gorica Dušan Strnad, podžupanja Martina Hrovat in podžupan Tomaž Smole. Nagrado Josipa Jurčiča občina Ivančna Gorica podeljuje občanom in gospodarskim družbam, zavodom, društvom in drugim organizacijam s sedežem v občini za izjemne enkratne dosežke in pomembnejše trajne uspehe, ki pospešujejo razvoj posameznih dejavnosti v občini. Nagrado Josipa Jurčiča za leto 2020 prejme štab civilne zaščite občine Ivančna Gorica. Za uspešno in požrtovalno delo pri odpravljanju posledic naravnih in drugih nesreč ter izjemne zasluge pri zajezitvi širjenja koronavirusne bolezni COVID-19. V imenu štaba bodo nagrado prevzeli poveljnik Jože Kozinc, namestnik poveljnika Jure Strmole, člana štaba Slavko Zaletel in Anton Posavec. Delovanje občinskega štaba civilne zaščite narekujejo področna zakonodaja in strokovni predpisi za delovanje sil za zaščito in reševanje. Tudi v občini Ivančna Gorica je sistem zaščite in reševanja organiziran na izjemno visoki strokovni ravni, ki omogoča ukrepanje tudi v najbolj kritičnih situacijah. To se je izkazalo že v številnih primerih, pred leti ob žledolomu, vsako leto pa ob požarih in drugih nesrečah. Še posebej se je izkazala usklajenost in strokovnost štaba civilne zaščite v obdobju letošnje epidemije koronavirusa, ko je štab že zelo zgodaj v sodelovanju z vodstvom občine začel priprave na morebitni izbruh epidemije. Kasneje je usklajeno in koordinirano delo posameznih služb pripomoglo k uresničevanju ukrepov za zajezitev širjenja bolezni. Štab je organiziral tudi lastno izdelavo zaščitnih mask in dobavo druge najnujnejše zaščitne opreme. Na terenu so pripadniki civilne zaščite omogočali izvajanje predpisov o omejevanju gibanja in zagotavljali pomoč ranljivim skupinam. Drage občanke in občani, po zaslugi takšne organiziranosti smo danes mirni in zdravi. Nagrado Josipa Jurčiča za leto 2020 prejme Zdravstveni dom Ivančna Gorica za dolgoletno uspešno in strokovno delo na področju javnega zdravstva v občini Ivančna Gorica ter izredne zasluge pri preprečevanju širjenja in odpravljanju posledic epidemije COVID-19. Nagrado Josipa Jurčiča bo prevzel direktor Zdravstvenega doma Ivančna Gorica dr. Janez Zupančič. Zdravstveni dom Ivančna Gorica kot samostojni javni zavod deluje od leta 1997. Začetki organizirane zdravstvene dejavnosti pa segajo v 50. leta prejšnjega stoletja, ko je bil v Ivančni Gorici zgrajen zdravstveni dom. Ustanova tako že desetletja nudi zdravstveno varstvo številnim generacijam občank in občanov. Danes je Zdravstveni dom Ivančna Gorica sodobna zdravstvena ustanova s širokim spektrom dejavnosti, ki omogočajo prebivalstvu strokovno in varno zdravstveno obravnavo, nudenje nujne medicinske pomoči in številne preventivne dejavnosti.
Izpopolnjevanje strokovnega kadra in številne investicije v prostorske kapacitete omogočajo, da se zdravstveni dom Ivančna Gorica danes uspešno sooča s vsemi izzivi našega zdravja. Izjemno strokovno in požrtvovalno je bilo tudi delo vodstva in zaposlenih v času ob izbruhu epidemije COVID-19. Pravočasno ukrepanje in prilagajanje organizacije dela je pripomoglo k varni obravnavi pacientov in preprečevanju širjenja okužb. Zdravstveni dom je tvorno sodeloval z občinskim štabom civilne zaščite, občino in drugimi javnimi zavodi in državnimi institucijami. Odgovorno in požrtvovalno delo vseh zaposlenih je pripomoglo k strokovni in varni obravnavi tako okuženih oseb kot ostalih pacientov, s tem pa pripomoglo k preprečevanju širjenja epidemije med lokalnim prebivalstvom. Privoščimo si nekaj predaha. Pesem je nekaj brezčasnega. Je kakor živa misel, kot povezanost med tistimi, ki pojejo, in tistimi, ki poslušajo. V naši občini imajo pesem in pevski zbori posebno mesto. Samo pomislimo na tradicionalni šentviški pevski tabor, na številne pevske zasedbe, ki delujejo v naših krajih. Zato tudi na letošnji, tej posebni prireditvi ob občinskem prazniku ne bo šlo brez pesmi. Naslednje minute vas prepuščamo frekvencam mešanega pevskega zbora Zboralika. Pod vodstvom Janje Omejec Strnad nam bodo zapeli pesem Slovenija v svetu. Slovenija, zapojmo ti iz polnega srca, naj pesem naša zadoni prek zemlje do neba. Slovenija, naš skupni dom med biseri sveta, Slovenija, Slovenija, moj dom brez meg, ker nosim te se, ker nosim te se, kjer je moj, kjer sin je tvoj, tam si Slovenija. Moj narod svobodnjakov rod, si knize voli sam. Mučencev je junakov plod, ki ne boji se ran. Iz tisočletnih korenin poganja naša rast. Resnico ljubimo in mir, svobodo viro čast. Si Slovenija, Slovenija, moj dom brez me, ker nosim te se, ker nosim te se, kjer je moj, kjer sin je tvoj, tam si Slovenija. Poštovani, pred nami je slovesna podelitev nagrade Zlati grb občine Ivančna Gorica. Tudi to nagrado podeljujejo župan Dušan Strnad, podžupanja Martina Hrovat in podžupan Tomaž Smole. Nagrada Zlati grb občine Ivančna Gorica se podeljuje občanom ter gospodarskim združbam, zavodom, društvom in drugim organizacijam s sedežem v občini,
kot najvišja nagrada občine za življenjsko delo, večletne dosežke ali enkratne izjemne uspehe na družbenem ali gospodarskem področju, ki so izrednega pomena za razvoj in ugled občine. Zlati grb občine Ivančna Gorica prejme Združenje šoferjev in avtomehanikov Ivančna Gorica za dolgoletno prostovoljno in požrtvovalno delo na področju vzgoje in preventive v cestnem prometu, za širjenje vozniške kulture ter izjemen doprinos k družbenemu in gospodarskemu razvoju občine Ivančna Gorica. Priznanje bodo v imenu združenja prevzeli Franc Bivic, Ciril Zajec in Alojz Markovič. Združenje šoferjev in avtomehanikov Ivančna Gorica v letu 2020 obeležuje 60 let uspešnega delovanja. Kot stanovska organizacija šoferjev in avtomehanikov je bilo združenje ob ustanovitvi tesno povezano z nekdanjim transportnim podjetjem Avtoprevoz iz Ivančne Gorice. Skozi desetletja delovanja in družbeno-političnih sprememb je združenje pomembno prispevalo k ugledu in pomenu poklicnih voznikov in drugih poklicev z področja prevozništva, logistike in prometa. Združenje, ki danes združuje več kot 260 članic in članov, spada med največja združenja šoferjev in avtomehanikov v Sloveniji. Danes pa požrtvovalno članstvo s svojim prostovoljnim preventivnim delom zlasti pomembno prispeva k večji varnosti v cestnem prometu in razvijanju vozniške kulture na območju občine Ivančna Gorica. Vsako leto se več kot 8000 prostovoljnih ur skriva v njihovem delu ob začetku šolskega leta in pri opravljanju kolesarskih izpitov na naših osnovnih šolah. Prav tako pa v številnih preventivnih akcijah, v katerih v sodelovanju s Svetom za preventivo in vzgoje v cestnem prometu občine Ivančna Gorica, policijo, šolami in drugimi javnimi zavodi skrbijo za večjo osveščenost udeležencev v prometu in pripomorejo k večji prometni varnosti. Nepogrešljivi so tudi pri številnih prireditvah in dogodkih, kjer kot reditelji prav tako skrbijo za varnost. Vsem letošnjim občinskim nagrajencem še enkrat iskreno čestitamo. Za prejetimi priznanji in nagradami se skriva več 100 posameznikov, kar priča, kako pomembno je povezovanje in da vsak lahko veliko prispeva za skupno dobro. Tudi delovanje občine predstavlja povezovanje posameznih členov lokalne skupnosti za skupno dobro in skupne cilje. Ko smo se pred 25 leti odločili za samostojno občino, smo se opirali na tiste povezovalne točke, ki predstavljajo našo skupno identiteto. Starodavna Stična, prafara Šentvid, srednjeveška Višnja Gora, skrivnostna reka Krka in Suha Krajina ter Jurčičeva Muljava. Prav tu se je porodila tudi ideja o znameniti Jurčičevi poti, ki vsako leto na prvo soboto v marcu ob spominu pisateljevega rojstva pripelje v našo občino več tisoč Slovenk in Slovencev. Več tisoč jih vsako leto obišče tudi muzej na Jurčičevi domačiji. Dobro pa je obiskano tudi letno gledališče, v katerem, v okresu, Jurčičeve literarne junake oživljajo gledališčniki domačega kulturnega društva. Tokrat nam bodo mladi muljavci nekaj povedali o svojem slavnem rojaku. Jo, dej prijeti na Jurčičevo domačijo. Nekaj ful dobrega vam moram povedati. Dej, Jakobo, prijeti, no. Ajde. Piva. Hej. Se mi sploh zavedamo, kaj imamo tukaj? Domačija. Ja, domačija. Jurčičevo domačijo. A sploh veste, da je napisal prvi slovenski roman? Da je zelo pripomogel k tem, da se slovenska kultura ohranja. V slovensko literaturo je spravil pripovedko, črtico, povest in roman. Napisal je tudi prvo slovensko tragedijo. Poleg tega je bil tudi pomočnik glavnega urednika in potem čez 2 leti postal glavni urednik časnika Slovenski narod. S tem, da je šel pred tem študirati na Dunaj. Ampak je mogel študij pustiti, ker mu je zmanjkalo gnarja.
Bil je tudi prvi Slovenec, ki se je hotel preživljati in si ustvariti kariero iz pisanja. In vse to je že naredil v kratkih 37-ih. A veste, da je prvo povest objavil že pri 17-ih? Čist jako. Oh, hudo, ej. Ampak zdaj bi pa prav rada videla, kje je on živo. A misliš, da bi nam dovolili, da bi pogledali njegovo hišo? Gremo pogledat. Jo, pejmo. Ja, ampak če je že tako mlad začel objavljati svoja dela, kdaj je že pisati začel? Ja, ko je bil mlad fant, mu je dedek na teleklopi pripovedal zgodbe in ga tako navdušil. Like za svoje pripovedke, pa dobil s tem, da kar opazoval voščane. Olej, tukaj piše, da je njegov oče imel branerijo in žganetoč in je poslušal zgodbe vaških posebnežev, beračev in drugih domačinov in okoliških ljudi in jih zapisoval. Tako je razvijal svojo domišljijo in ljubezen do preprostih kmečkih ljudi. Pa lejte to, svojega dedka in njegove anekdote opisal v zbirki in je naslovil spomini na deda. Snov in tematiko je pobiral iz kmečkega okolja, ki se vrti okoli težav smešnih dogodkov malega človeka in iz ruralnega okolja. Pa nekaj časa je hodil v šolo v Višno goro, to je 14 km peš v eno smer. Noro. Poglej. Kulturno društvo Josip Jurčič Muljava deluje že 70 let. Ja, či si bil car ta Jurčič, vam rečem. Ja, pa pejmo ga še malo raziskati, no. Ja, pejmo. Ajde. Pejmo. Danes nam torej spomini uhajajo v čas pred 25 leti, ko so iz tedanje občine Grosuplje nastale tri nove občine, med njimi torej tudi občina Ivančna Gorica. Na prvih lokalnih volitvah decembra 1994 smo izvolili prvi občinski svet. Za prvega župana je bil izvoljen Jernej Lampret, ki je bil na čelu občine kar štiri mandate. V skromnih delovnih pogojih je s 1. januarjem 1995 začela delovati malo številna občinska uprava, na čelo katere je stopil prvi tajnik Vinko Blatnik. Konec leta 1995 je občina dobila tudi prvega podžupana Jožeta Košaka, predsednik občinskega sveta pa je bil magister Jurij Gorišek. Ob ustanovitvi občine sta imela občinska uprava in občinski svet obilo dela s sprejemanjem nujno potrebnih odlokov in predpisov. Občina je dobila svoj grb, zastavo, občinski časopis Klasje in občinski praznik. Prva skrb novo ustanovljene občine so bila zlasti vlaganja v osnovno infrastrukturo. Gradnji krajevnih in občinskih cest se je pridružila tudi avtocestna povezava od Višnje gore do Biča. Nujno potrebne so bile investicije v komunikacijsko omrežje, na področju komunalnega gospodarstva je zlasti izstopala vlaganje v oskrbo s pitno vodo, in prvi veliki projekti kanalizacije, uredilo se je zbiranje in odlaganje komunalnih odpadkov, gradili so se pločniki in javna razsvetljava in še bi lahko naštevali. Velike premike je občina naredila tudi na področju vzgojno-izobraževalne dejavnosti za izgradnjo novih vrtcev in šol, številnih prizidkov in obnov. Razvoj občine je sledilo tudi vlaganje v zdravstveno varstvo in socialne storitve. Začetkov samostojne občine se takole spominja tudi njen dolgoletni župan Jernej Lampret. Hudič na vidu. Nastopil sem v tej vlogi pri našem rojaku Josipu Jurčiču, doma sem iz Muljave. Zato zelo spoštljivo gledam na naš kraj in tudi v postanovitvi pred 25 leti smo bili nekateri, ki smo z veliko voljo vbranostjo zahtevali in želeli občino, kakršna je bila že v letih 59. Mislim, da je ta občina tista, ki daje vse značilnosti. Poglejte reko Krko, dolina reke Krke, poglejte Temnico, Višno goro, Stiški samostan, tale Jurčiče muzej in vse ostale stvari, kar povezujejo izredno naše občane, ki imajo dovolj
dovolj možnosti, da se ukvarjajo s kulturo. Kultura pa je ena izmed bistvenih zadev v občini. Moram reči, da smo vse stvari, kar je bilo za samostojnost, kot je zdravstveni dom, vzgoj, izobraževanje, vrtec, komunala in vse te stvari smo znali opredeliti kot samostojno in se kaj jih malo postaviti na svoje noge. Danes občina Ivančna Gorica dela skladno s prejetimi razvojnimi načrti in sprejetim občinskim prostorskim načrtom, ki skupaj z državnimi usmeritvami upošteva naše posebnosti, naravne danosti in preudarno izkorišča prostorske potenciale. Gospodarstvo, kmetijstvo in turizem so pokazatelji naše ekonomske uspešnosti. Da se občina dobro razvija, so opazili tudi izven občinskih meja. Občina je bila na primer nagrajena kot najbolj razvojno prodorna občina v Sloveniji. Nedavno pa je bila uvrščena najvišje med občinami po življenjski moči. Hkrati se vodstvo občine že vrsto let zaveda, da je bogatstvo naših krajev pripadnosti ljudi, ki skozi številna gasilska, športna, kulturna, turistična in druga društva skrbijo za blagostanje, za enakomeren razvoj vseh delov občine in ohranjanje dediščine naših prednikov. Za nami je tudi že 20 let uspešnega pobratenja z nemško občino Hiršajt, ki je vpeta v številne dejavnosti obeh občin. Odločitev za samostojno občino je bila torej prava. Ja, ko danes gledam nazaj na 25 let in odločitev za samostojno občino, prav gotovo so se razmere že v mojem času, v 16-letnem delovanju, tako spremenile, da bi mogoče določene stvari ne tako razdruževal, ampak celo združeval. Kajti občan izza meje, pa občan na tej strani meje, sta oba občana. In prav ponosen sem na to, da smo hitro razdelili občino glede na materialno stanje in glede na posebne naloge, ki jih občina po zakonu ima. Vesel sem, da tudi današnja občina deluje v prid občanov in da smo se na nek način povezovali in se povezujemo v neko celoto, ki je prav ta geografski obseg, ki sem ga prej omenil, prav narekuje. Saj imamo posredi avtocesto, blizu je Ljubljana, kar tudi pomenilo za razvoj občine in pa podeželje, ki se je hitro spreminjalo. In če me vprašate za zadovoljstvo v tem času, potem moram reči, da sem izredno zadovoljen, da občina lahko umestimo v ta slovenski prostor kot ena najboljših občin, kar so tudi določene priznanja, to nam dale vedeti, da delo opravljamo dobro in da se razvoju občine ni treba bati, zato ker je v našem kraju prijetno, lepo in temu se tudi radi ljudje odzovejo. Vse to, kar predstavlja občina Ivančna Gorica danes, njena preteklost in njena bodoča vizija, vse to je zajeto tudi v simboliki skupne vidne podobe prijetno domače. Ta se skupaj z zavodom prijetno domače in številnimi ponudniki gradi na jasni identiteti, povezovanju in skupnem razvoju vseh 12 krajevnih skupnosti občine Ivančna Gorica. Sto tisoč odtenkov zelene se je smehljalo v ta dan, ko veter pomladni je zibal gugalnico novih spoznanj. Do zmage ne prideš brez truda, do sreče je ozka steza in včasih, ko sanjaš višave, lahko le poklekneš do dna. Te dni, ko je vse nadaljavo, se zdi, da živimo v temi, a če je v srcu pogum in veselje, bo žarek narisal poti. Zaupanje novega časa, za 100 000 odtenkov sveta, za bistvo in smisel življenja, ki se v bližini smehlja. Spoštovane gledalke in gledalci, drage občanke in občani, prispeli smo do konca letošnje slovesnosti o prazniku občine Ivančna Gorica. Hvala za vašo pozornost. Upamo, da smo vam kljub razmeram, ki veljajo, v vaše domove prinesli nekaj iskrenega zadovoljstva in prazničnega vzdušja. Zahvala tudi vsem, ki so sodelovali pri pripravi in izvedbi tega praznovanja.
In naj se za konec še enkrat sliši pesem Zboralike. Ko je Zboralika pred nekaj meseci na svojem koncertu Gospel to Go predstavila pesem Daleč, ni nihče predvidel, kakšni meseci sledijo. Pevci so bili z mislimi že na poti na gostovanje Daleč čez lužo. Potem se je vse ustavilo. A pesem s skoraj preroškim besedilom se ni ustavila, je na novo zaživela. Blizu sva skupaj in daleč, sva od sveta, poje Zboralika. Prisluhnimo ji.
Jaz sem doma, kjer so dobri ljudje, kjer po mojem jeziku govori.